Kot pravi vodja otoške enote Matej Lesinšek, že leta niso bili deležni bistvenih obnov ali novosti, zdaj pa jim je nova uprava vendarle prisluhnila. Tudi stranke so povpraševale po avtopralnici, saj je bila stara od februarja zaprta. Po njeni okvari je bilo namreč popravilo nesmiselno. 16 let je bila stara, prejšnja. Ampak v 16 letah se jih je prav, mislim, da okrog 150 tisoč pranj imela. Mi smo precej prali in tudi znani smo bili. To je bila cesta, ki je laufal tam v 80-ih, 90-ih letih, to je bilo polno, ko so se tujci vračali domov za praznike, Božič, Velika nedelja, to je bilo polno ljudi tukaj po parkirišču. Uprava je v sklopu naložbe vredne približno 40 tisoč evrov poskrbela tudi za zunanji videz poslovne enote. Zdaj, ko je prišla uprava, je videla, da je cela malo umazana že fasada. To je tudi že 10 let nazaj, 12, kar smo jo prebarvali in se zdaj še fasado prebarvali, vrata, zdaj so kar malo vložili. No. In smo kar lepo prenovili bazo. No. Celotne podobe, celotna mama za vse bojo v prihodnje tudi prenovljene. Zdaj ekipa v Točcu je zelo oživila tudi pralnico, tako da v ta namen absolutno bistvo bistrošenosti starejše oziroma prejšnje nova pridobitev in v tem pogledu sigurno bistvo tudi na mesto, da z Točcem začnemo ta del. Nova pralnica pomeni zaokroženo ponudbo, ki poleg te obsega tehnične preglede, zavarovanja, registracijo in servis. Mi smo na volitvah 2013, ko smo prišli novo vodstvo, si zastavili strategijo. Prvo, kar je, da združimo skupino Avtomoto zveza, se pravi imamo delniško družbo in pa ta civilno družbo, se pravi kot društvo, kjer je 79 društev in da skozi to poskušamo čim bolj servisirati člane. V otoški poslovni enoti je sicer 14 zaposlenih. Dvema študentoma z možnostjo nadaljne zaposlitve pa so ponudili delo v pralnici.